Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v poletni paradi plesa. Lansko leto je korona odnesla tudi priljubljeni televizijski šov Zvezde plešejo. Gledalci so ostali brez nedeljske zabave, plesalci in koreograf Miha Krušič pa brez rednega dohodka. Zato je bil v naši oddaji Miha precej iskren v svoji izpovedi. Iskrena je bila tudi baletna solistka Mariborskega baleta Galina Čajka, ki še vedno trdi, da je plesati balet nekaj najlepšega. Ples je zame način življenja, zakaj plesati, nekako tako, kot kar biti zaljubljen. Ne veš, kdaj si, ampak čutiš. Pomembno je, da čim prej v življenju najdeš to, kaj tebe veseli in osrečuje. Potem boš to delal z zadovoljstvom in veseljem in sigurno tebe bo uspelo. Če je to balet, lahko postaneš vrhunska balerina. In Miha Krušič že daje ritem naši današnji oddaji. Miha, živjo. Zdrava. Nekako bi dejala, da če bi bila situacija normalna, te pravzaprav ne bi mogla ujeti na paradin stol. Je v bistvu, temu tako? Temu je tako. Leta 2020 je bilo planirano za eno izmed bolj uspešnih let, rečemo, v moji karieri in pa seveda tudi v nekak sezoni profesionalnih plesalcev, ker smo imeli planiranih čez 25 kooperativnih nastopov do septembra in pa seveda oddajo Zvezde plešejo, katero tudi pač večinoma te profesionalni plesalci delajo. Zaradi korone se nam je pa ostavil posel dejansko za 7-8 mesecev. Miha, kako si se prilagodil tej situaciji iz tistega 24-urnega delovnika na pravzaprav koliko zdaj ur na dan? Zdaj tako bom rekel, ta prvi mesec je bilo lušten. Zato je, ker smo rekli, ok, to bo neko obdobje kratkotrajno. Nekako smo se bolj z družino ukvarjali, domačimi upravili, ne vem, barvo sem. Ograjo balkonsko, stanovanje smo prebarvali, prebelali v sobo, temavge in tako naprej in tako naprej. Pokaj smo pa nekako videli, da bo to dalj časa trajal, smo pogotovili, da smo se malo zapustili, malo so kilaže šla gor, tako da smo začeli v bistvu vsak dan, saj jaz pa temav so začeli vsak dan hoditi na grad ali pa na Rožnik, pa po podpovdan sem imel vsak dan po 3 ure treninga sam v dvorani oziroma z Jašo sva naredila si poligon, pa so se na ta način potem zabavala. Ne? Te online klasi in te stvari sicer so super zadeva, ampak Slovenija je premehno tržišče, slovenski jezik je premalo govoren jezik za ostale sosednje države, kar pomeni angleščina. Tuje tržišče se je pa zelo prilagodilo temu, kar pomeni, da so zelo znižali cene. Ne? Za 20 dolarjev ti dobiš za cel mesec svetovne koreografe, ki so delali z Mariah Carey, z vsemi temi zvezdami. Ne? Tako da nismo konkurenčni, dela ni. Mene je prisililo to, da sem rečmo začel delati v skladišču. Sem delal en mesec pa pol avgusta in pa septembra od 4 zjutraj do 11 do poldan vsak dan v skladišču. Zato, ker je bilo stvar reakcije in akcije, ne pa stvar pritoževanja in pa govor o tem, noben nam nič ne pomaga, ne? Treba se znajdati. Uh-huh. Miha, za tabo je dolgoletna karijera. Ja. Ja. Vse, kot sem naštela, plesalec, koreograf, pedagog, verjetno tudi sam, kako rečeš, tudi televizijski scenograf oziroma scenski koreograf ali zdaj, kako vi to poimenujete? Zdaj pravimo, da je odrski režiser, no, eni je. Pravijo plesni producent, uh-huh. Jaz pa sam pravim, da sem dejansko kreativni operativc. Uh-huh. Torej, vem, kaj je treba narediti, imam ideje za to in zdaj pa vse mi je kakšna titula. Imam izkušnje iz tega, ko sem kot mulc delal luči, ozvočenje. Na sejmih sem delal kot fizični delavec za tega, da smo lahko plačevali si ples. Izkušnje imaš pa tudi seveda z plesnega področja. Pravzaprav si vso plejado plesnih stilov dal skozi. Ne? Tako da tebi pravzaprav niti ni bil problem narediti nek šov ala Zvezde plešejo, ker si ples uleti po standard, tako. Ker si hip-hopper, ker si jazzer, ker si modernist. Pravzaprav vse. Ne? Rečmo zanimivo, ker mene Južna Afrika primer pozna bolj kot jazzerja, kot pa hip-hopperja. Ne? V Sloveniji boh ne daj, da rečem na glas, da si jazzer, da sem jazzer, zato ker bi se vsi te naša srednja jazzerska ožgal, pa kako, pa kje. Miha je vendar hip-hopper. Tako, ne, ja. In v bistvu sem jaz več stvari delal, kot pa potem, kar sem znan v Sloveniji. Ne? In ja, res je, všeč mi je to, da sem stepo par Jadrano Živkoviču, da sem plesal balet par Marici, to je bila ena južna ameriška učiteljica. Poznamo, ja. In takrat mi je v bistvu Vesna
ena moja trenerka iz Fredija, še plesne šole Fredija, ki sem plesil tam let in pa standard, uredila to, da sem lahko brezplačno plesil balet. In tako, luštak, rečemo, gledaj, zanj sem ga srečil. Sodobni ples. Car, res car, car. On v bistvu vse, kar vem o liftih, me on naučil. Uh-huh. Tako da mi je všeč, da sem plesil vse plesne zvrsti, zato ker to lahko res kombiniram. Je pa končno tudi oče moj zadnjič rekel, da se je končno splačalo, da smo v let in pa standard to polagali. Ker takrat je bilo to res drago, ne? Takrat je bilo to veliko denarja in tudi jaz sem na koncu rekel, pa kva mi bo to res koristilo? No in je prišel obdobje, ki je to v bistvu meni lepo bilo. Miha, zdi se mi tudi, da je v tvoji karieri kar nekaj takšnih prelomnic kariernih. Ena teh je zagotovo leto 2003, ko si naredil ta fantastični koncert Siddharte. Siddharta je bila res ena prelomnica za vse nas. Takrat smo prvič v bistvu tudi plesnim šolam dokazali, da naj nehajo se kupčkati in lastiti plesavce. In takrat nam nikoli pozabil, ko je določena plesna šola ni pustila plesavcev sodelovati, vmes sem dobil še klic, prav, bomo podprli, sem mora biti plesavci samo te plesne šole. Seveda, jaz tega nisem želel, res je bila energija svetovna, zbrali so se plesavci iz cele Slovenije, iz Ptuja, Mambo, vem, da takrat so prišli, iz Gorice so prišli, takrat na Terpsihora, današnji Pro Dance Company. In je bil to res eden izmed takih projektov, ki mislim, da jih še danes, oziroma vem, da jih danes še noben ni ponovil. Siddharta kot bente je to naredila nekaj neverjetnega. Že to, da so nam zaupali, ta projekt, pa najhujše bilo to, da so takrat res govorili o neki prijateljski navezi, ki bi ljudje vedeli, koliko sem mogel jaz več stvari narediti za tega, da sem svojim prijateljem dokazal, da sem upravičil to. Tri mesece življenja svojega, 6 mesecev pred priprave in pa potem 6 mesecev po samem projektu zgubljena duša, ki ni vedela, kva narediti sama sabo, ker jaz nisem vedel, kaj še potem naprej sledi. In najlepše spomine imam na to, ko še primer pogledam Making of Siddharta Stadion. Različni plesavci iz Bolera, Kazine, Bleda, ki so se združili, dihali za eno in isto stvar. Ljudje, ki se na tekmah niso mogli in smeli pogledati med sabo zaradi koreografov, trenerov in lastnikov plesnih šol, je bila to neka fama, so se tam ugotovili, da so v bistvu ljudje, ki znajo dihati za isto stvar. In to je bilo nekaj neverjetnega in še prijateljstva, ki so ostala po tem, so mene res spodbudila k temu, da sem začel v profesionalni smeri in plesavce združevati iz različnih plesnih studijev in biti tečen takrat, ko so se plesni studiji lastili te plesavce. No, ta izraz sem hotla jaz uporabiti, pa si ga nasrečo kar ti, ne? Ja. Takrat si bil, ne? Mislim, meni je bilo seveda to všeč, ker sem tudi jaz malo taka upornica. V bistvu bil si en upornik, ne? Napovedal si borbo plesni zvezi, nekakšen, ja. Nujno, krušo, spet nerga, krušo, ja, spet. Pak, to je nekako tudi tvoj mal kredo, a ne? Jaz bom tako rekel, vedno sem bil pristaš tega, da se dela znotraj sistema, če si se odločil, da boš delal znotraj sistema. Problem sem imel, ker se ljudje niso držali tega. Ko so mi rekli, ker sem nergal, a ne, po domače povedano, in sem rekel, pejte v sistem, pa ga probi spremeniti. Ne? In ni šlo, sem jaz naredil potem svoj sistem. Ker pa kar naenkrat je začel delovati, ljudem pa ni bil to všeč in potem so ga začeli kopirati. Naprimer, hip-hop mame sem jaz začel v Sloveniji. Vsi so nekaj bili proti temu, na koncu vsi to kopirali. Ne? Predstava z invalidi sem jaz naredil prvi. Takrat si bila še ti, sem prišla podpreti to in sem jo zelo hvaležen. In pa kar naenkrat so vsi to začeli delati. Ne? Tako, neka noviteta, takrat, ko mi ljudem pašeš, da si neka gonilna sila in da te vsi kloftajo, ampak oni pa odzadi pa začnejo isto stvar delati, samo da si že ti naredil to pred njimi. Ne? In, ja, in to je bilo takrat pri plesni zvezi, bilo je na profesionalnih plesavcih, primer najbolj me motilo, ko sem porabil profesionalnega plesavca, ne? Na koncu je pa plesna šola rekla, naš plesalec pleše v oddaji. Ne, ni vaš plesalec in jaz sem vedno bil za to, da je koreograf Miha Krušič in pa rečemo plesalec, da z njim zelo veliko sodelujem, rečemo Matevž Česen. Ne, on ni plesalec Bolera, on je Matevž Česen, plesalec in koreograf, ki skupaj sodelujeva. Ti si jih nekako personificiral, ne? Skozi ja. Sploh z oddajo, ne? Zvezde plešejo, se mi zdi, da si jih personificiral. Je bilo treba tako, ja. Zato ker tudi jaz sem edini in ker so vsi rekli, jo, kako pa oni delajo še koreografije? Rečemo, Erik Bukovnik mi pomaga pri koreografijah. Hvala Bogu, jaz se lahko ukvarjam z režijo, lahko se ukvarjam z drugimi stvarmi, ker je to moja naslednja stopnja izobrazbe.
oziroma bom rekel dela, in da dam mulcem ali pa ljudem, ki nimajo te priložnosti, delo. Eno tvojih projektov pa je tudi Generacija ples, napoved celovečernega filma. Tako naj bi se zgodilo 2023, si imali tak Nostradamus. In sem vesel, da smo sploh lahko dali Sloveniji kratki film. Veliko smo se naučili in definitivno bomo naredili še ta velzga. Kdaj, kje, kako in na kakšen način? Pa tri pikice. Ja, zdaj vse je odvisno od tega korone. Hvala Bohu, da je tehnika tukaj napredovala. Je pa res, da sem se veliko naučil pri tej generaciji plesa kratki film, da je potrebno veliko, da smo sicer plesavci, koreografi, dejanski režiserji, lahko veliko stvari vemo, ne moremo pa vse sami. Miha, nisem pa opazil, da bi naredil kakšno koreografijo točko za svojo Ano Klašnjo. Ne. A si? Ne. Aha, ne, to pa v bistvu... Vidva to strogo ločita, eno jaz delo, strogo ti ločim. Ločiš. Aha, zdaj, kaj, Ana, parkrat, bi parkrat je bila ideja, ne, da bi mogoče... Nekaj tudi poučevala, ko si še imel prodejas, tako, ne, tako, šula. Takrat je bila to ideja, ampak zaradi izkušenj, ki jih imam iz preteklosti, je ena stvar poslu. Ja, tvoje punce so bile res vse neke plesavke, ne, pregravke, vse so bile plesavke. A čisto vse, a ne? In ja, no, kakorkoli je to... Nisi šel daleč, a ne? Kakorkoli je to plus, je to neke, ne bom rekel rak rana, zato ker... Hvala Bogu, razumejo potem, kaj jaz delam, po drugi stran pa ni širine, si omejen na te zadeve. Miha, prosila sem te seveda tudi, da prineseš en predmet, ki te nekako določa, oziroma, da je to tebi ljub, pa da je vedno s tabo. Z mano je nek predmet že zadnjih, kako bom rekel, 11-12 let. Zdaj, ena izmed njih je tale ruta, ampak to ni ta predmet. Okay. Mi je pa super, zato ker ne maram mask. In si to pol to dan to. Aha, druga stvar so pa tele zapestnice, so iz bakra. Ena od njih je tudi pač pod Nelson Mandela. To je pa tradicionalno južnoafriško nekak nakit za moške. Zdaj se vam zelo lepo, zato je kakle ni nad zelen. Ker ti drugače reagiraš. Reagira, ko se hormoni oziroma koža pH spremeni, takrat reagirajo tele zadeve in tako da si v nas v dobrem stanju, ne? Ja, zelo. Ja, miren, to pomeni, da se dobro počutim. Super. Je rečemo doskrat, ko tudi ne vem, pogledam in dejansko mi to pokaže status, kje sem, ampak govorimo bolj v podzavesti in zdravstvenem. Moram pa reči, da to imajo v Južnji Afriki kot neko zdravilno. Zato tega jaz sem imel na začetku eno in pol vsak let, ko sem prišel, sem jih več dobil. Doma jih imam približno 20. Aha, sam si jih kupuješ ali tvoji varovanci? Ponavadi dobim kot darilo. Darilo, ne? Miha, hvala, da sva zmagala midva. Sva dost. V bistvu jaz sem kar hvaležna, no, v narekovaju za to korono, ker drugače bi ti bil zvezda. Ja, drugače bi še kakšne 3-4 leta ne bi bilo tukaj. Tako. Miha, hvala in vse dobro ti želim. Barbar, hvala tebi. To je bil Miha Krušič, zdaj le prihajajo naši oglaševalci, potem pa pripleše balerina Galina Čajka Kuhar. To so bili naši oglaševalci, jaz pa že kličem en lep baletni živjo, baletni solistki Galini Čajki Kuhar. Galina, živjo. Dobar dan. Dobrodošla v Paradi plesa. Hvala. Ko sem prebrala tvoj intervju, so dejala, pri baletu je pravzaprav vse težko. Je res tako? Je res. Je res. Kaj si imela v mislih, da je balet težek v smislu česa? In odrekanja in... vsakodnevnega dela, 8 ur na dan. Samo potem, tako kot že tudi v nekaterih intervju govorijo, da samo trpijo, da samo bolečina, da samo odrekanje. Vse se poplače, ko stojiš na odru, ko publika tebe zaploska, potem tudi kolegi in gledalci tebe čestite, si seveda pozabiš na vse, na vsi bolečine, na vse, kaj si trpel, ampak enostavno uživaš tem. Je to tista nagrada za delo? Absolutno. Ko si se odločala, ko si bila mlada za balet, verjetno v teh težavah nisi premišljevala. Kaj te je vodilo, da si se pravzaprav upisala na baletno šolo v rodnem Kazahstanu? Od tam namreč prihajaš. Ja, pravzaprav... sem začela ukvarjati z gimnastiko, ritmično gimnastiko in moja trenerka, ona meni svetovala, da šport bolj kratkotrajen, kariera bolj hitro se konča, balet pa je to
cela življenjska profesija. In ona meni priporoča, da bi šla narediti preizkus znanja za baletno šolo. Potem pa lahko rečem, da sem imela srečo, da moja učiteljica bila zaslužna artistka Rusije Tamara Kosova. Ona sama končala Akademijo Vaganovi in po petih letih, ko je dala meni ogromno znanja, tudi ona meni priporočila, da gremo v Sankt Peterburg. Vaganova je, da rečem, sladko-kisla baletna šola. Ko rečeš Vaganova, se ve, da je tam pa res težko delo. Kakšna je bila ta tvoja mladostna Vaganova? Je bilo res to tako težko, tako izčrpovajoče, ampak najbrž na drugi strani tako dobro? Težko je bilo iti od doma, pri 15-ih ostati sama, brez starše, brez družine, seveda so bili novi prijatelji, ampak vseeno vse bilo na novo. Tudi klima popolna drugačna. Prvo leto, ko sem prišla v Sankt Peterburg, po zimi je bilo minus 42 stopinj. Tega mraza ne bom pozabila nikoli. Sem imela oblečeno vse, kaj sem sploh imela. Ja, pa tudi te, lahko rečem, turobne... Dolge noči, dolgi dnevi. Tako, tako. Oziroma kratki dnevi, dolge noči. Po zimi. Samo potem pa je tudi lepota belih noči spomladi. Kaj pa je najboljše, najlepše bilo v Sankt Peterburgu, to sve, da mi lahko, v tem času ni bilo ni televizije v internatu, ni telefonov, ni interneta. In kaj pa je bilo, pa bili predstave v Marinskem gledališču. In smo imeli prost stop, smo lahko obiskali kardarkoli njihove predstave. Tudi največja sreča, če smo sodelovali. Zakaj si potem našla Maribor, oziroma Tomaž Pandur je bil nekako posledični oziroma posredno krivec, ne, da si prišla v Maribor? Kot marsikateremu članu vašega baletnega ansambla. Ja, takole, v bistvu SNG Maribor imel gostovanje z dramo Faust Tomaža Pandure. In potem skupaj z njimi prišla vodja baleta. In ona naredila audicijo, pa smo bili sprejeti in povabljeni v Maribor. A si sploh vedela, kam prihajaš? A ne. Ne. To absolutno ne, seveda je bilo povedano Slovenija, pa smo vprašali, kje je to, ker je normalno, da smo mislili mogoče te Slovakije. Ona povedala, ne, to je bivše Jugoslavije. Te pa je v tem času, leta 94, se tudi prvo vprašanje, tam je vojna, mi ne moramo tja. Rekla, ne, pri nas ni vojne, ni bilo vojne, tak pač tudi razložila. Zdaj si tam že od leta 94, Maribor je postal tudi tvoj dom, ustvarila si si tudi družino in preplesala skoraj da vse klasične baletne vloge. Ne? Galina, se imaš pravzaprav za takšen prototip klasične balerine? Ja. Ja. Skok na moderno področje, glede na to, da je Edvard Kljuk vaš umetniški vodja, imaš možnost seveda sodelovati tudi v njegovih predstavah, ki pa definitivno niso klasične. Te tudi mika ta veja. Seveda, prvo njegovo predstavo Tango. Smo mi... Ti si bila v prvi zasedbi. Tako, še vedno po 20 letih plešemo to predstavo, ki smo praznovanje imeli. 20 let, to je zelo dolga življenjska doba predstave. Pa tudi arhitektura tišine, Faust njegov, tako da, ja, zelo zanimivo delati tudi moderne predstave, absolutno. Si tudi pedagoginja, kot si že omenila. Kdaj pa si začutila to žilico v sebi, da bi podajala znanje mlajši plesni generaciji? No, to se začelo približno pred 10 leti. Ja, to je bil naslednji moj izziv, bi rekla, da predajam svoje znanje. Potem tudi sem zelo zadovoljna in vesela, ko moji učenci plešejo tudi v SNG ali postanejo celo solisti. Absolutno, da dobimo nagrade na tekmovanjah, pa recimo zelo
kar prestižnih in v Berlinu na Tanz Olimpu in Sarajevo Balance in Mije Čorak v Zagrebu. In to so konkretne zlate srebrne nagrade. To je nekak da meni vedeti, da znam jaz, mislim, imam kaj zapovedati in kako naučiti mali to mlado generacijo. Sem prebrala tudi eno tvojo fajn izjavo glede na balet. Kakšno je zanimanje Slovencev za balet? Pa si napisala, da izjavila, da Slovence zanima pica in televizija. Ja, tako nekako, ne? Ja, no, ampak zdaj recimo vseeno se mi zdi, da ko je to kot televiziji in tudi pic, že starši malo drugače gledajo na svoje otroke, pa bi radi njih tudi umaknili od računalnikov in televiziji, pa da bi mogoče tudi od kakšne nezdrave hrane. In mislim, da z malenkost večjim zanimanjem vpisujo otroke v glasbene šole. Zakaj pa si ti vpisala svojo hčerko v baletno šolo, ali je bilo to njena želja? To je absolutno bilo njena želja, to nikakor nisem vplivala na to. Si si ravno obratno mogoče želela, da ne bi šla, ker si vedela, kaj jo čaka? Absolutno. Kaj meniš je tista največja motivacija, če primerjaš mogoče tvojo odločitev, da si šla v balet, pa mogoče generacija, ki se zdaj odloča za balet? Malenkost več Slovenija začela promovirati balet. In zaradi tega tudi ljudje malo bolj osvešene v baletu in potem to njih motivira, da tudi vpisujo otroke, ker vidijo, začeli več obiskovati predstave, začeli več se zanimati za balet. Mislim, da je reklama dobro naredi za vpis v baletne šole, za obisk gledališče. Se imaš že za Mariborčanko, za Štajerko? Se mi zdi, da zavijaš, ja, malo po rusko seveda, ampak vseeno, se čuti, da tam živiš, kaj ne, da? Kam greš rada? Domov. Domov? Kje živiš v Mariboru? V Metavi. Aha. To je 10 kilometrov iz Maribora. Ne, najlepše mi je doma. Aha, kaj počnete, kadar ste doma? Gremo na sprehod, da je zelo, zelo iščemo psa. Aha. V glavnem počivam. Toliko imam vsega ostalega, da dom za mene je nekako povezan s počitkom pa z relaksacijo. So noge utrujene in duša tudi verjetno. In glava. In glava. In potem takrat najbrže, kot je najbolj hudo, pogledaš na svojo desno roko in kaj najdem v tem? In tam najdem zapestnico. Uh-huh. Zelo pomembna mi je postala pred 6 leti. Smo bili na Tajskem in v bistvu nič ni sluteč v enem templju. En minih seveda ni govori, mislim, jezikovno nismo mogli izražati se, gesta mi je povabilo, da stopimo v templj, pa tudi pokazal pokleknite, vzel roko, navezal te zapestnice, pa nekaj govoril. Ne vem, zdaj je to moj amulet. Aha, ne vem, aha. Kaj on meni želel, ampak verjela, da je vse dobro. In tudi ta v bistvu načelo budizma, sicer seveda jaz prihajam iz pravoslavne države, pa živim v katoliške, ampak načelo budizma, da deluje dobro ljudem, pa tebi dobro se vrni, se mi zdi zelo lep moto, bi vsi morali na nek način to upoštevati. Je ta zapestnica vedno s tabo? Sploh ne daš kdaj dol, ne? Zelo redko na kakšne predstave. Galina, hvala, ker si bila gostja oddaje Parada plesa in da si si vzela čas. Želim ti vse dobro. Hvala. Hvala lepa. To sta bila Miha in Galina in to je bila poletna Parada plesa. Plešite ponovno z nami čez teden dni, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živjo, do prihodnjič.